Ko vzamete v roke kakšno knjigo, se morda vprašate tudi o razlogu, zakaj je nastala. Če se boste kdaj srečali s knjigo Rdeči poni Miha, boste ozadje poznali, ker vam ga bomo razkrili. Dobro jutro želim avtorici knjige Manueli Strmšek ter pisatelju in uredniku Andreju Ivanuši. Dobro jutro še enkrat. Dobro jutro. Rdeči poni Miha, to je zgodba iz vašega resničnega življenja. Govori namreč o vašem sinu Domnu. Kakšna je resnična zgodba? Resnična zgodba je ta, da moj Domen je imel 740 gramov ob rojstvu in je poseben otrok. Že celo življenje počne posebne stvari. Rodil se je takrat, ko se je on hotel. Njegov čas, njegov razvoj je po njegovem tempu. In tako tudi vožnja s kolesom ni bila pri nas tako samoumevna kot pri drugih otrocih. Tako da, glede na to, da je gibalno oviran, smo potrebovali ponikolo, ki pa je resnično prišlo izpod strešja, je imelo svojo zgodbo. In ta zgodba je nekako napisana tudi v tej knjigi. Tako. Andrej, eno čisto, res prosim vas za malo bolj krajšo obnovo. Za kratko obnovo tele zgodbe. Namreč na podstrešju stare hiše živi ponikolo in čaka na boljše čase. Razmišlja, kako si je nekoč z enim fantom želel, da bi šla skupaj na morje, a ta želja se mu takrat ni uresničila. Zato si jo zdaj želi. In o teh željah govori živalim, ki jih srečuje na podstrešju. Prva je podgana Ančka, ki nikakor, ne, nazaj eno na prejšnji sliki. A ni to podgana? Ne, ta je miška. O teh miškah bo še tudi golob govor. Golob je tu glavni. Aha, okay. Tu je podgana, evo, tu spore, taka grda, kosmata, namrgodena, ne. In seveda ona pravi, da njegova želja je popolnoma brez veze. Ne? Golob, poštar, Tone, ja. On pravi, ja, kar želi si, ampak nekaj drugega si želi. Pojdi pogledati otroke, kak se vozijo z današnjimi sodobnimi kolesi. Ne? Oni to danes vozijo, ne pa ponija. Ne? Tretja je pa maček mrnjav, ki bi rad to podgano ulovil in uglovil bi rad golova in pravi, super, jaz si to želim, ti si pa želiš, da gremo na morje, super si bova želela, ne, kar želi si. Na drugi strani je pa deček, ki je gibalno omejen in on si želi naučiti voziti kolo in zdravnica mu reče, da se lahko, ampak če to poni. In seveda mama se spomni, da na sosedovem podstrešju je takšno staro iz Areveti poni in ste ga šla iskati in seveda se potrudi fant, se nauči in seveda, ker je zna kolo voziti, gre sta s kolesom na morje. In ravno zaradi tega poguma, ne, ki ga je imel deček, pa tudi Domen ga verjetno ima, se mu je marsikatera zgodba in želja izpolnila. Ja, Domen ima neverjetne želje. On si nikoli ne želi igrač, on si želi potovanja in raziskovanja. In enkrat v drugem razredu je rekel, mama, jaz bi šel v London v muzej imperialne vojne. Seveda se je željo za drugi razred osnovne šole. Ne? Seveda, mi starši prvo pomislimo na denar, ne? London je drag, in, ampak ja, želja se mu je izpolnila. Vse svoje prihranke je dal noter, želel si je točno to in nič drugega. In ja, prišla sva v London, imela sva se čudovito. Tudi na tri glavo je bil, kar ste mu pa obljubili ob rojstvu, se mi zdi. Tako. Ko je Domen še bil v inkubatorju in pravzaprav tam ne veš, kaj bi počel in sem ga božala, sem mu vedno pripovedovala o tem, kako je svet lep, kako je sonce toplo, pripovedovala sem mu o tem, kakšna je Slovenija in med drugim tudi o hribih in gorah, v katere sem zaljubljena. In vedno se je tak sladko smejal, kot da bi me razumel. Seveda sem mu takrat obljubila marsikaj, med drugim tudi to, da ga bom peljala na Triglav in lansko leto. Nam je to tudi uspelo. Z planinskim vodnikom smo šli najprej do Planike skozi Krmo in potem tudi na vrh. Jaz moram reči, da sem vesela, da sem imela Borisa Strmška seboj, ker mene so čustva tako prevzela, da ne vem, kako bi gor spravila, pošteno povedano. Ampak ja, sreča pa je bila zelo velika. In še ena korelacija, ne, povezava je med
tem vašem življenju in to zgodbo. Ne? V bistvu, da otrok nikoli ne sme izgubiti upanja. Na takšen način je tudi napisana ta knjiga in se mi zdi, da to tudi poanta te knjige. Ne? Knjiga je napisana po filozofiji Secret, kar pomeni, da si moraš želeti in v to tudi verjeti, ne samo želeti. In seveda, ko vesolje nekako naredi, da te pripelje do tega, kar si ti želiš. Jaz imam veliko izkušenj s tem. Veliko stvari se mi je nemogočih na ta način uresničilo, tudi knjiga, ne nazadnje. Saj denarja za izdajo nisem imela, ne? In potem sem rekla, dobro, če je to dobro za otroke, da dobijo to filozofijo, pa naj pride knjiga na svet. Ne? In jaz sem verjela v to in tudi dobila založnika. Na tudi zelo zanimiv način, ne? Mogoče je Andrej. Tudi zelo zanimiv način. Namreč ona je k mojemu kolegu, ki ima v sosednji pisarni podjetje za servis računalnikov, ne? Je prinesla računalnik in ga je vprašala, če pozna kakšen program, s katerim bi ona knjigo oblikovala. Ne? Pol pa je on rekel, pa to nima smisla, pojdi k mojemu sosedu, on je založnik, pa bo on to poskrbel, da bo knjiga prišla na svet. Kolikšen del je vaš? Moj je pravzaprav... Ste kaj spremenili v dobro lažjega branja, v dobro boljše v narekovajih zgodbe? Pravzaprav boljšo zgodbe ni bilo potrebna, ker že zgodba sama je odlična, ampak oblikovanje je posebno, namreč oblikovanje je pa še za dislektike, za otroke, ki imajo težave z branjem. Ne? To je dala tudi Manuela idejo, pa smo potem se pozanimo, kako se to da napraviti in se v tem smislu tudi oblikoval knjigo. Z velike črke, dvojni presledek, posebna vrsta pisave, Ariel, črke na sive črke na rumeni podlagi, potem brez deljenja besed, na levo poravnavno in tako naprej, da tekst ne teče čez sliko in to vse smo potem upoštevali pri izdaji knjige. Čudovito, knjiga je šla še v kompletu še nekimi drugimi štirimi knjigami. Mogoče bi o tem še prihranimo to, za kdaj drugič potrebno še povedati. Ne? Če ima kdo, gledalke in gledalci, na podstrešju kakšen večji, starejši poni, naj se javi, lesnik se mi zdi, da bo, ga bo zelo vesel. Vse do men ga je prerastel. Ja. Hvala lepa za obisko studijo. Hvala tudi vam. Pozdravite dom. Ne? Bom, hvala.